Spoštovane županje, spoštovani župani, lep pozdrav v mojem imenu, v imenu direktorata za turizem in tudi danes še Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Kot veste, z jutrišnjim dnem začnemo uporabljati novo ime Ministrstvo za gospodarstvo, turizem in šport. Naj v uvodnih besedah izrazim občudovanje in hkrati tudi zahvalo za vse tisto, kar počnete v lokalnih skupnostih. Namreč tudi sama prihajam iz manjše lokalne skupnosti in vem, koliko truda in napora je potrebnega, da seveda peljete svoje občine v pravo smer. Seveda pa je to še toliko bolj pomembno tudi z vidika turizma, ki nekako, čeprav včasih malce ozko gledamo nanj, spremljamo namestitve, spremljamo doživetja, morda celo destinacije kot celota, ampak vendarle se včasih premalo zavedamo, kako je pravzaprav neka lokalna skupnost kot celota pomemben del za turizem. Pravzaprav mora biti urejeno vse, če želimo, da turizem deluje tako, kot je treba. Seveda pa smo na državni ravni, na ministrstvu tisti, ki moramo razmišljati vnaprej, kako se bodo stvari peljale in odvijale. In zato je bila v lanskem letu, v mesecu maju, sprejeta tudi nova strategija slovenskega turizma, ki nekako črta smernice za naprej, pogled za naprej in seveda tudi vizijo. Sama strategija nekako predstavlja premik k bolj odpornemu in uravnoteženemu turizmu z bolj izraženo identiteto, z višjo dodano vrednostjo, seveda pa do takšnega obsežnega dokumenta pripravljavci niso prišli čez noč. Proces je potekal fazno, najprej se je opravila analiza, kako in evalvacija prejšnje strategije. V nadaljevanju pa se je začelo delo s posvetovalnimi skupinami, naredila se je spletna anketa, sledili so poglobljeni intervjuji, pa tudi delavnice na makro destinacijah. No in iz tega je seveda izšel dokument, ki zajema tudi ključne izzive. Na tem mestu si seveda ne upam trditi, da so vsi ti izzivi, ki jih navaja strategija, tudi izzivi vseh vas. Ampak zagotovo pa so bili na ravni države prepoznani kot ključni. Eden izmed zelo pomembnih izzivov, ki jih bomo morali nekako rešiti v bližnji prihodnosti, je dejstvo, da mnogo kje ponudba zaostaja za tistim, kar obljubljamo. Tu je Slovenska turistična organizacija naredila velik premik naprej in dejansko uspela Slovenijo spromovirati kot zdravo, zeleno, aktivno državo. In moram priznati, da ko gremo v okviru naših rednih aktivnosti tudi naokrog po Evropi, je izjemno zanimanje za Slovenijo in predvsem, kako smo uspeli izpeljati tako močne promocijske aktivnosti. Tako da prvi del naloge je opravljen. Izvali smo zanimanje, kar odražajo tudi letošnje številke oziroma lanskoletne številke. Jutri sicer dobimo čisto svežo analizo statističnega urada za preteklo leto, ampak kot kaže, smo uspeli premagati celo rezultate iz leta 2019, torej pred covidom. Kar pomeni, hvala Bogu, se niso uresničile tiste najbolj črne napovedi, da si bo turizem vsaj 5 let, da bo trajalo, da si bo opomogel, vendar le pa ne glede na to nas čakajo novi izzivi. Eden izmed izzivov je zagotovo nizka dodana vrednost. Gospodarstvo poroča tudi o velikih stiskah v zvezi s kadrom.
problematične so kompetence, pa seveda tudi pogoji dela, plače, čeprav tudi te informacije že zdaj dobivamo iz terena, se tudi tu stanje nekoliko že izboljšuje. Problematična je učinkovitost upravljanja. Potem odvisnost turizma seveda tudi od drugih dejavnosti. Na močnejših destinacijah tudi problem preturizma oziroma porušeno ravnotežje med turizmom, okoljem in prebivalci. Potem je tu visoka sezonskost, ta odvisnost od sezon je prevelika. Zelo omejeno nagovarjamo tudi zahtevnejše segmente gostov. Imamo tudi pomankanje avtentičnih vsebin, tu se na žalost še vedno pogosto odraža, ne bom rekla sram pred našo identiteto, pred našo preteklostjo, pred našo zgodovino, ampak včasih preprosto ne znamo unovčiti tistega, kar je za nas pristno, pa bi zagotovo zanimalo tudi nekoga, ki pride od drugod. Marsikje imamo še težave s konkurenčnostjo in seveda korak za korakom počasi tudi usvajamo nove trende v tako imenovani novi normalnosti, kot so nekateri to poimenovali. Seveda pa je treba vedeti, da je turizem tudi v veliki odvisnosti od dogajanja v svetu in iz tega razloga seveda turizem pravzaprav zelo težko povsem samostojno upravljamo. No in jasno, ko razmišljamo o izzivih, ki jih imamo, je potrebno izbrati tudi scenarij, po katerem bomo nagovarjali te izzive. Jaz se včasih malce pohecam, da smo po slovenski tradiciji izbrali srednjo pot, se pravi ne izrazito butično, ki bi terjal kar hitro in poglobljeno transformacijo slovenskega turizma. Tudi, hvala Bogu, nismo krenili v množičen turizem, to so že modeli po Evropi pokazali, da si tega enostavno zaradi nosilnostne kapacitete Slovenije ne moremo privoščiti. Španci vedo o tem povedati vse in še več, kake težave zdaj rešujejo zaradi preturizma. Tako da je bil izbran srednji scenarij, več in še pravzaprav nekaj več in veliko bolje. Predvsem seveda s poudarkom na kvaliteti in pa predvsem na dodani vrednosti, ki je mnogokrat tudi težava pri nas v Sloveniji, ko preprosto pač ne upamo postaviti cene. Torej, zbran je bil scenarij 3, nekaj več in veliko bolje, predvsem s poudarkom na uravnoteženo, ker ni več po toliko poudarka na kvantitativni rasti, ampak seveda na kvaliteti, na dvigu kakovosti. Pri dvigu kvalitete oziroma kompetenc kadrov, pa tudi pri dvigu hotelskih kapacitet. Analize namreč kažejo, da smo na tem področju precej padli, precejšen trend gre zdaj v smeri cenejših, enostavnejših namestitev in tukaj bomo morali narediti odločnejše korake, da to razmerje popravimo. Predvsem je seveda to pomembno tudi z našo naslednjo željo, ciljem, da seveda turizem nekako zapeljemo čez celo leto, ne pa da imamo viške, ki jih destinacije težko prenesejo v posamičnih sezonah, potem pa nam pravzaprav vsa infrastruktura stoji. Torej, vizija je zelena butičnost, predvsem pa večja vrednost za vse in seveda ključne značilnosti takšne vizije je seveda predvsem usmerjenost v koncept trajnostnega razvoja in odločno k višji dodani vrednosti. Tukaj je predstavljenih nekaj ključnih strateških ciljev, ki so bili v strategiji zastavljeni in nekako, če jih tule povzamem, bolj zbrane na kupu, od kakovosti, vrednosti in celoletne ponudbe do zadovoljstva tako prebivalcev kot zaposlenih in gostov, se pravi, to je zelo pomemben moment trajnostne naravnanosti, pa do pozicioniranja turizma kot pomembnega generatorja vrednosti in trajnostne
trajnostnega razvoja, potem cilj razogličenja in pa jasno tudi pomemben in zahteven izziv, ki ga imamo, kompetentne in učinkovite upravljavske strukture, ki jih bo tudi nekako potrebno zastaviti v slovenskem prostoru. No in tu smo že pri ključnih politikah, ki jih je 10 vsega skupaj. In ne povem, da seveda lani maja je bil sprejet ta strateški dokument. Mi smo zdaj tudi v fazi priprave akcijskega načrta. Težava tega dokumenta je bila namreč ta, da je bil sprejet malce na hitro, bi rekla, skor precejšno mero odsotnosti komunikacije s terenom in zato imamo kar, moram reči, ko smo v stiku s terenom, je začutiti precej nestrinjanja z nekaterimi izhodišči v strategiji, tako da tu vam obljubljam, da boste povabljeni k dialogu, zato da najdemo skupno rešitev. Na drugi strani pa seveda si nismo mogli čakati na to, da bomo usklajeni na vseh nivojih, zato je pravzaprav že steklo tudi zelo aktivna operacionalizacija strategije tam, kjer seveda to lahko počnemo. Namreč ena, bom rekla, najpomembnejših in finančno najtežje ovrednotenih politik je zagotovo politika naložb in samo podjetniško okolje. In v okviru te politike že tečeta dva razpisa oziroma sta že v izvajanju, od živčniške infrastrukture pa do tudi nastanitvenih kapacitet. Potem je tu javna oziroma skupna turistična infrastruktura. Ne povem, da ravno zdaj je zunaj razpis, ki je namenjen lokalnim skupnostim, se pravi občinam, zavodom, pa do neke mere tudi društvom. Potem je tu politika človeških virov za dvig dodane vrednosti, potem trajnost in zelena schema slovenskega turizma, dostopnost in mobilnost, upravljanje destinacij in povezanost turizma, produkti in pa trženje kot sedma politika, potem so pa tu še tri horizontalne politike. No, seveda, kar bo tudi za vas izjemno aktualna tema in ki jo bomo odpirali v prihodnjih srečanjih. Naslednje je po mojem vedenju že v okviru srečanja županov in ministra in slovenske turistične organizacije, kjer bomo že začeli odpirati pomembna vprašanja, predvsem z vidika upravljanja turističnih destinacij. Tu imamo namreč kar nekaj odprtih vprašanj, ki bi si jih želeli predebatirati tudi z vami, kajti vi najbolje veste, kako pravzaprav ste zorganizirani na terenu. Namreč trenutno imamo nekak veto ali pa status quo po principu organiziranosti na nivoju 35 vodilnih destinacij. Zdaj nova strategija je predvidela tako imenovane perspektivne destinacijske management organizacije, potem vodilne destinacijske organizacije in regijske destinacije in seveda vsaka od teh terja tudi določene finančne vložke, kjer nam je seveda jasno, da bo to velik izziv, zlasti za manjše občine in da bo tudi velik izziv, kako se zdaj povezati. Edina stvar, ki bi jo zdaj lahko z gotovostjo trdila, da seveda, ker to je namreč v moji pisarni, ko prihajate tako župani, kot tudi regionalne razvojne agencije na različne sestanke, vedno znova izražena bojazen, da bomo jutri po jutrišnjem odprli razpis za destinacije in vi ne boste pripravljeni, verjemite, to se ne bo zgodilo, dokler ne razčistimo tega najpomembnejšega vprašanja, kajti ne želimo si zopet podfreti finančno nekaj, kar potem v življenju ne bo sfunkcioniralo
funkcioniralo. Poleg tega pa je zdaj vendarle na terenu že zrasla neka sinergija, ste se že začeli interesno povezovati in seveda tukaj si bomo želeli tudi vaše povratne informacije, kako zadevo pravilno zapeljati. Tako da tu imamo sicer neko ogrodje, izhodišče, kako zgodbo peljati, ampak tu definitivno se bomo še ne samo slišali, ampak tudi pogovarjali na to temo. No, seveda pa vas že na te točki pozivam, ne glede na to, kako se bomo uredili destinacijsko, razmišljajte o turističnih produktih in na ta način seveda, ker bo pravzaprav, če se boste povezovali produktno, bo tudi najlažje potem vam kandidirati za sredstva, ki bodo na voljo v okviru evropske kohezijske politike. Tukaj le mogoče samo še, tu me že malo preganja časovnica, mi že kaže, da se mi izteka čas, pa vendar le glede na to, da COVID je vendarle pustil določene posledice, velja pripomniti, da ko razmišljate o formiranju novih turističnih produktov, imejte v mislih Evropo, kajti trenutno, pa verjetno bo temu še kar nekaj časa tako, so aktualna tista potovanja, ki se jih da upraviti z avtom, se pravi nekje do 700 km. Potovanja na daljše proge so še vedno precej okrnjena in je čutiti ta upad v tem post-covidnem času. Zdaj sama struktura organiziranosti slovenskega turizma, mislim, da ste si precej na domačem z njo, tako da ne bi o tem podrobne razlagala. Zdaj strategija je predvidela, da bomo, če hočemo vse to izvesti nominalno, da bomo rabili nekje skupno 2,3 milijarde evrov, to je ogromen denar, ki ga bo treba izpogajati na državni ravni in pa seveda je to tudi gre za zasebne investicije, tako da kar zadeva financ, bo potrebno to strategijo še krepko pravzaprav zdefinirati. Zdaj o tem, kaj na lokalnih ravneh počnete, ne bi posebej, kaj vam nalaga zakon, ker verjamem, da vi to vse odlično poznate, pa tudi sodelovanje vam z našim ministrstvom po veliki večini ni tu, jaz bi rada tu na predvsem izpostavila, da vrata našega direktorata in tudi ministrstva so vedno odprta, kadar zaidete pred točko, ko potrebujete posvet. Bi pa seveda rada na tem mestu vendarle opozorila še enkrat, da pa je zdaj odprt do 3. aprila razpis za javno in skupno turistično infrastrukturo, ki mislim, da je zelo široko zastavljen, tudi z visoko stopnjo sofinanciranja, tako da lahko, da se boste lahko mnogi našli v tej zgodbi. Zdaj turistične namestitve in tako naprej je aktualen razpis, ki je mišljen predvsem za podjetje, tako da tole ne bi izpostavljala. No, o žičnicah pa verjamem, da ste v medijih slišali in prebrali že toliko, da res ne bi zgubljala besed na tem mestu. Tako da glede na to, da se mi čas izteka, bom tukaj le naredila piko, v kolikor pa se bodo porajala kakšna vprašanja, seveda pa še ostajam tukaj, tako da lahko tudi odgovorim, v kolikor bom znala, če pa bo kakšno bolj podrobno vprašanje, pa seveda se lahko kadarkoli obrnete na nas. Mogoče samo še en poziv, kar nekaj vprašanj oziroma telefonskih klicev je vezano na razpis, vezano na javno turistično infrastrukturo. Jaz vas lepo naprošam, če imate kakšno vprašanje, samo pošljite elektronsko sporočilo in ob sredah naša razpisna skupina v bistvu obdeluje ta vprašanja in jih potem tudi sproti objavlja na spletni strani. Hvala.